Sara, čestitke za naslov državne prvakinje v teku štafet v gorskih tekih. Si predstavnica, štafet je Šmarnogorska naveza. Ja, hvala lepa. Si, kakšno prvenstvo je to? Ja, v bistvu to je prvenstvo v gorskih tekih v štafetah, tako da lahko v bistvu se zberajo tri štafete naenkrat in potem sprav. Trije v štafeti in vsaka v štafeti na en krog, pa predaja se že, tako da tist, ko pride prvi na cilj, tist zlaga, tako ponavadi. Mi smo navajeni lih po travnikih gorski tek. Kakšen tek je bil, kakšna proga? Ja, v bistvu ponavadi so gorski teki daljši, bolj vzdržljivosti, večinoma samo na gor. Ta je bolj tako kroz teren, so v bistvu na začetku je kar klanc, potem se malo spusti, pa spet nazaj gor, tako da je zelo mešano. Precej hitra tekma, tako da mlajšim bolj paše, ki imajo hitre noge še. Bil veliki dvoboj med štafeto nanos pod nanos in Šmarnogorska naveza. Izmenjujete se, to bilo je dokaj na tesno. Kaj je odločilo? Ja, včasih je kakšen boljši form, včasih kakšen slabši, mogoče se malo zamenjamo na vsake tok časa, tako da letos smo mi pokazali boljšo formo, tako da mogoče pa naslednje dni obratno. Značilnost je zelo majhno število štafet. Kaj misliš, da ne privab več deklet, da se pomerijo z... Znam, tako. Ja, večinoma, jaz mislim, da je problem dobiti štafeto, se pravi, problem dobiti tudi dekleta enake starosti, ki bojo to tekle in v bistvu, ki se pripravljena jod, ki vse nisi sama, ampak je štafeta, tako da jaz vidim v tem problem, predvsem v tem, no, da se ne da dobiti štafete. Še eno osebno vprašanje, kakšne cilje imaš v gorskem teku, kakšne v atletiki? Trenutno sem glih državnega prvenstva v dolgih tekih, tako da to je zdaj za mano, zdaj pa sledi maraton štirih občin, svetovno prvenstvo letos, tako da se srečamo pod Brdu. Kakšni so bili včeraj dosežki v Postojni? Dobri, zadovoljna, zmagala. Na? 10 tisoč metrov. S časom? 37, 40.